Ali ste za predčasne volitve? Ja, po mojem že skrajni čas, ja bi se nekaj naredil, sem ne vem, kaj bomo volili naprej. Tem je večji problem, po mojem še. Ja, sem. Sploh se ne razmišljam o politiki. Seveda sem, zakaj pa ne, vse se to nič delno delajo. Ne. Ne zanima me politika. Jo, ja veste, da ne bi odgovarjala. Jaz sem za predčasne volitve. Zakaj? Zato, ker to, kar se zdaj dogaja, ne peljem kamor več. Ne vem, niti ne, no. Ste zadovoljni pol z delom vlade? Ja, niti ne, ampak ne vem, no. Se mi zdi, da tudi ne bo nič predčasne naredilo, no, boljšega. Hvala. Nimam mnenja o tem, ne bo vseeno, nič se ne bo spremenilo. Ne. Zakaj je tako? Ja, zato, ker ne. Sploh se trenutno ne zanimam za to. Hvala.